se to že pravi, profesionalci. Dejmo! Dejmo pora! Dejmo! Še malo ima! Dejmo! Čilka 67, 8, 33, 37. Tekaj, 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 tekaj! Kar pogumno! Naslednja še. Še malo, še malo, gremo vpras. Ajde, to mi je. Bravo. Lučno pomoče. Ajde, to mi je. Vplas, ampak še več. Še malo, še malo, gremo vpras. Bravo, bravo. Tisa, gremo, gremo, gremo. Bravo, še, cilj je tam. Še malo, še malo, gremo vpras. Super!